Gospod Tadej Slapnik, generalni sekretar Slovenskega foruma socialnega podjetništva, kako ocenjujete stanje na sploh razvoja socialnega podjetništva v Sloveniji in kakšne so po vašem perspektive tudi v Prlekiji? V Sloveniji, ko smo se danes tudi na posvetu pogovarjali, je razvoj socialnega podjetništva na začetku. Zgolj slab odstotek zaposlenih imamo v tem sektorju, medtem ko je na ravni Evropske unije 7% zaposlenih, kar pomeni, da predstavlja tudi razvoj socialnega podjetništva veliko priložnost za razvoj novih delovnih mest. V Prlekiji sem zelo vesel, da ste prevzeli pobudo skupaj z občino Mladinski center Prlekije, da te prve korake počnete praktično istočasno s temi prvimi iniciativami, ki tudi v Sloveniji nastajajo in s tem tudi omogočate enakopravno in enakovredno hiter razvoj socialnega podjetništva tudi v Ljutomeru in okolici. Še mogoče kakšna popotnica bodočim ustanoviteljem socialnih podjetništev v regiji oziroma v Prlekiji in pa na svet za nadaljno aktivnost na tem področju? Zagotovo je največji motiv ta nagrada, ki jo dobiš, vkolikor uspešno razviješ socialno podjetje. Res je, da se te nagrade ne štejejo v milijonih evrov, ampak v tem občutku in zavedanju, da si naredil veliko konkretno dobrega, ne samo zase, ampak za okolje, v katerem živiš, da si generiral delovna mesta in to bi dal kot tisto vodilo ali pa tisti motiv, ki naj vodi tiste, ki se odločajo za pot socialnih podjetnikov. Hvala lepo. Z nami je direktorica socialnega podjetja, kooperativa Konjice in to je en pozitiven primer v slovenskem merilu socialnega podjetja in bi mogoče par besed, kako ste se odločili in kaj delate v tem socialnem podjetju. Hvala lepa. Torej, socialni podjetnik si ali nisi. To ni stvar, za katero se moraš odločiti, ampak gre v bistvu za etična načela in pa seveda za neko družbeno odgovornost. Poleg tega je tudi vpetost v lokalno okolje in pa prepoznavanje teh družbenih izzivov, ki niso pogodu konvencionalnim podjetnikom, tisto, kar je nas, iniciativno skupino, pripeljalo do tega, da smo ustanovili zadrugo in socialno podjetje, primarni fokus seveda na lokalni samooskrbi, zato da našim občanom, občankam in pa tudi vsem ljudem, ki živijo v naši lepi Dravinjski dolini, pripeljamo na mizo zdravo hrano. Kako ocenjujete dosedanje delo in kakšne so perspektive na sploh slovenskem merilu glede razvoja, nadaljnega razvoja socialnega podjetništva? Naše dosedanje delo, bom rekla, da je zelo dobro, začrtano pot, ki smo imeli, smo udejanili glede na to, da se uspešno postavljamo na trgu že slabi dve leti, kar pomeni, da je nekako okolje, če ravno je šele v fazi razvijanja, pripravljeno na to, da izzivo je ogromno in verjamem, da tudi za vse tiste, ki se ukvarjajo in ki se še bodo ukvarjali s socialnim podjetništvom, je priložnosti ogromno. Pravzaprav je ogromno stvari, ki čaka, da se bodo udejanjile skozi socialno podjetništvo. Želimo vam dosta uspeha in da širite plemenito dejanje širom Slovenije. Hvala lepa.